Z mano je še vedno Eva Kovač, psihologinja, ki nas uči, kako ravnati v hudih stresnih situacijah. Eva, nadaljujeva najprej z naslednjo hipotetično situacijo. Na ulici srečam punco ali fanta, ki mi je všeč in se mi nasmehne. Srce mi začne razbijati in mislim, da bom doživel blažji srčni infarkt. Kaj naredim? Jaz želim, da to ni samo hipotetična situacija, ampak da se čim večkrat zgodi popolnoma še en normalen... Srčni infarkt želiš, da se... Ne. Aha. Te pozitivni občutki povezani z nasmehom. Popolnoma normalna situacija. Strah oziroma skrb, da pa bi doživeli infarkt, pa je popolnoma odveč. Tukaj gre predvsem za to, da srce je poskoč zaradi dobre volje, vzdraženosti živčnega sistema in potem je ta pretiran občutek lahko, da nas bo kar kap, da nas bo kar infarkt. Ne bo. Takrat se je fajn nasmejati in potem predelati vse te misli, ki pa začnejo v tistem trenutku rojiti v glavi. Morda pa samo všeč ali samo kaj narediti, kaj to pomenilo in potem seveda se veseliti konec koncev v taki simpatični situaciji. Zdaj, zveni zelo preprost, samo nasmehati se nazaj, ampak v resnici v tistem trenutku pač dobiš še potne dlani, ful si nervozen, a lahko se zares kontroliraš do te mere, da pol obrazne mišice sam narediš v to pozicijo? Ker res dostikrat zgleda mogoče malo creepy v teh situacijah. Treba se je zavedati, da imamo eno prednost, da običajno nasprotnik oziroma zunanji opazovalec ne doživi tako močnih čustev, kot jih doživimo mi navznoter, ki smo s svojimi čustvi in svojimi občutki. Seveda lahko izpademo bolj ali manj štorastno, hecno, simpatično, je pa predvsem to, da sami veliko bolj doživljamo to, kot se naven vidi. Ok, odlično. To je ena taka spodbudna popotnica. Se pravi, v resnici samo karkoli se v meni dogaja, ko se mi nekdo zelo prijetno nasmehne, je samo tako ne kričati pa bežati stran, ampak sam to mora narediti in to je to. Jaz se ponovadi nasmehnem, pa potem kar pomaga. Odlično, to je zelo dober in preprost nasvet. Fantastično. Ok, naslednja situacija. Zelo rad imam svoje starše, ampak se mi zdi, da od mene zahtevata malo preveč stvari. Poleg tega, da hodim v šolo, treniram še nogomet in jazz balet, učim se španščine, sem prostovolec, raznašam časopise, delam na šolskem radiju, pa varuška za pse sem. Moje ocene so v zadnjem času začele malo pešati, zelo malo spim, pa moji starši so jezni name, ker sem popustil pri vseh zadevah. Kaj misliš, da je razlog in kako lahko to popravim? V takem primeru je gotovo razlog znižanja oziroma uspešnosti ocenjevanja oziroma šolskih ocen ravno prenatrpanost urnika. Če želimo dobre ocene, se moramo naučiti. Koliko časa potrebujemo za učenje, je odvisno od posameznika do posameznika, ampak preobilica aktivnosti vsekakor omejuje čas za učenje, kjer se je potrebno učiti seveda premo sorazmerno več, starejši kot smo oziroma v višje letnike razrede, kot hodimo, zahteva od nas to dodatno angažma in vložek. Kar se pa tiče samega spanja, je tukaj ekstremno pomembno se zavedati, da vkolikor slabo spimo, to še vedno dviguje in viša raven stresa, s tem seveda se viša pozabljivost, koncentracija, bolj počasi se učimo in seveda to potem kot nek klopčič se zapelje v slabšo učinkovitost, slabše ocene, seveda slabo voljo staršev, nezadovoljstvo samim sabo, tako da v takem primeru se je najboljš pogovoriti starši, se večinoma so dobri, razumni in pozitivni, kje omejiti, kje dobiti čas za učenje in predvsem, kako izboljšati spanje. Ok, se pravi, v bistvu v resnici zelo pomembna stvar spanje. Moramo se spočiti, zato da potem lahko... Pa verjetno tudi kakšni stvari lahko rečemo ne. Se ni vse zares toliko pomembno. Spanje in ne. Enako svetujemo tudi športnikom, tudi mladim. Da ni zgolj potrebno dovolj spati, ampak tudi v primernem času, torej zvečer do zjutraj, ne od zjutraj do popoldne. Ja, razumem. Ok, dobro, naslednja situacija. Dobil sem čist noro priložnost in bom lahko nastopal v eni oddaji na televiziji, ampak so mi rekli, da kamera doda 5 kilogramov, tako da sem začel malo hujšati. Sam, zdaj, ni mi tak problem v resnici, ker grem velikrat skozi dan, tako da pojem sam kakšen jabolk, sem pa tja. Vse to ni nič narobe, a ne? Zdaj, če boste vprašali strokovnjake za prehrano, vam bodo absolutno odgovorili, da to ni pametno. In jaz se bom temu pridružila, seveda. Mora biti več kot eno jabolko na dan. Seveda. Zdravi obroki, uravnoteženi obroki. Verjamem, da se en kup koristnih stvari najde na internetu, se posvetuješ z zdravnikom, šolskim kuharjem, kakorkoli, kako je primerno jesti. Mogoče da kamero vzame 5 kil, tudi kakšen pogovor s stilistom, vizažistom, predvsem pa na tak način gotovo ni pametno. Tudi vkolikor gre za prekomerno telesno maso, telesno težo, hujšati na način eno jabolko na dan, ampak uravnotežena primerna dieta, ki pa lahko gotovo najdemo
koristne informacije pri strokovnjakih. Ker je malo hecno, ker pač eno jabolko odžene na dan, odžene zdravnika stran, ne, pač pa bi sklepal, da až ducat jabolk pa vsakmu obroku, pač nikoli več ne gremo v bolnico, recimo, ne vem. Ampak verjetno ni tako, no, jaz mogoče drugače delam. Dobro, naslednje vprašanje. Jaz ne počnem nič posebnega v življenju. Več ali manj hodim v šolo, pa se družim s prijateljicami. Ampak so pa te koze včasih malo drama queen in imajo ves čas neke štale v lifeu. Ali jih mod, da imajo premalo followerjev na Instagramu, ali njihov bivši spet samski, pa je drama zaradi tega, ali se napijejo, pa pol bruhajo povsod. Skratka, jaz ves čas rešujem njihove scene, pa sem skozi malo živčna zaradi tega. A se ti zdi, da pretiravam? To ni zares ta prav stres. Pretiravati ali pa ne, to je odločitev oziroma interpretacija posameznika. Zdaj, v takem primeru, ko vidimo, da nas problemi drugih omejujemo, da se čutimo dolžne pomagati, takrat je čist koristno stopiti en korak nazaj in reči, poglej, to so tvoji problemi, z veseljem ti stojim ob strani, ampak ves čas pa ne moram jaz nositi tvojega bremena. In na ta način bo seveda potem upadel tudi ta nivo živčnosti oziroma pričakovan, predvsem se pa zamisliti, zakaj, ne, kaj zdaj to o meni pomeni. A če bom enkrat rekla prijateljici, poglej, meni se pa zdi, da ti malo pretiravaš, ali pa poglej, ne moram jaz tvojih problemov nositi, a sem zato jaz slaba prijateljica, ne? Na ta način. Ni nujno, da si slab. Del empatije, razumevanja, sočutnosti je seveda fajn, pomoč so prijatelju, ampak seveda pa ne na račun, seveda, lastnega dobrega počutja in stresa, ne nazadnje. Ok, se pravi, tudi zelo preprost odgovor, pač zrihti svoj life, jaz zrihtam svojega, v redu. Ok, zdaj mi imamo tudi malenko starejše gledalce in to je zdaj za eno tako skupino, recimo, čez en teden bo moja punca rodila. Ona se drži super, fantastično, ampak jaz sem pa živčna razvalina. Samo danes sem se dvakrat onesvestil. A se da to kako urediti? Verjetno se da, predvsem tukaj predvsem na vedenskem nivoju, se pravi, kako umiriti te telesne učinke in misli povezane s tem, kaj se zgodi, ko jaz pomislim, zdaj bo pa treba tja iti. A bom jaz zanesljiv partner, a bom jaz dober partner, a bom jaz dober oče, kakorkoli, na ta način, da se umiriti, ne preveč pričakovati in biti uporo, ne nazadnje, poskrbeti zase, ne pa da bo imela ona še delo s tem, da se bo ukvarjala s porodom, pa še potem s svojim partnerjem. Razumem. Ampak obstaja kakšen trik, kako se ne onesvestaš? Načeloma redko pride do takih izrazitih situacij, kjer bi se lahko onesvestil, to gre potem že res za neke ekstremne panične napade. Lahko pride do situacije, da ti zastane dih, ampak to se preprosto rešuje s tem, da se umiriš, osredotočaš na dihanje, narediš na silo 3 globoke vdihe, zadržiš in globoke izdihe, pri čemer je nujno pomembno, da ne smemo pozabiti izdihanti. Ja, razumem, ne samo... Tako so nas učili, ne, ti sam globoko dihan, ne, pozabili so nam pa povedati, ja, še izdihan do konca, pa globok, ne. Če ne pa ves čas delamo točno to, kar si pokazal, vdihuješ in zdaj, kam bo šel pljučnik zraka? Ja, to je v bistvu ta hiperventilacija. Absolutno. In tukaj pride lahko do tega občutka, zdaj bom pa skupaj padel, noge mehke, v glavi se mi vrti, ampak običajno ne pride do tega. Tudi spet zelo preprost odgovor. In zdaj še zadnje vprašanje za verjetno naše najstarejše gledalce, vsi tisti, ki ste tukaj, pozdravljeni na YouTubeu. Ok, na isti dan pride pokojnina, 3 pike pa upokojenski popust. Kako grem skozi trgovino, da se na poti ne stepem z drugimi upokojenci? To je tudi verjetno zelo naravna situacija. Ena od tehnik reševanja stresom je to, da si konkretno naredimo plana, ne? Se pravi, kaj treba kupiti, kako bom šel čez trgovino, kje se bom ustavil, kaj me tam čaka, in to se svetuje ne zgolj upokojencem na poti skozi trgovino, ampak tudi konkretno pri vseh ostalih primerih, o katerih sva danes govorila. Se pravi, konkreten plan, kaj narediti, kaj me čaka in kako bom odreagiral v dani situaciji in potem se tega držati. Ok, kaj pa če je situacija tako, da ena stara gospa vzame pred mano moja najljubše škatlo kosmičev, pa se mi do tam začneva ruvati in pa pride njen mož in zgleda, da bo pretep v tej situaciji zdaj, a se stepemo, ker tega ne moreš zares pričakovati, razen če je na tvojemu seznamu tudi stepi se z enim upokojen. Plan B, vkolikor ni kosmičev, vzamem alternativne kosmiče ali kaj drugega. Ok, vidim, da tukaj se pa midva ne strinjava, pa moja, da če dobiš ta pravi kosmiče, se moraš boriti za njih, ne glede na to, koliko je tvoj nasprotnik star. Odlično, koliko si lačen. Pa koliko si lačen, zagotovo. Super, Eva, najlepša ti hvala za vse te koristne nasvete. Zdaj pa za vse ostale, če imate še kakšno vprašanje, prosim, napište jih v komentarje spodaj, ne pozabiti, za ves stres se da poskrbeti, tako da uživite.
in upoštevajte to, kar so danes povedala.